tukaj na ledeniku Dachstein na avstrijskem Štajerskem vlada idealni zimski pogoji. In prav tukaj se na novo sezono pripravlja naša Petra Majdič. Torej, kako poteka priprave? Jaz moram reči, da kar zelo v redu, brez kakršnih koli velikih navšečnosti ali pa problemov. Poškodb ni, oziroma je tako hiter sprot saniramo, da sploh do resnih poškodb ne more pridati. Res je že pač v pripravljalnem obdobju res velik dela na moči pa na sami nekako rehabilitaciji starih poškodb, tako da smo vse v bistvu omejili in zaenkrat kaže zelo dobro. Kakšne so pričakovanja od sezone, ki je nekaj posebnega že zaradi tega, ker je olimpijska? Jaz mislim, da redem podobne kot javnosti, tako da so kar velika pričakovanja. Jaz mogoče za razliko od javnosti se zavedam, koliko je težko ponoviti že lansko sezono, kaj šele, da bi jo nadgradili. Jaz bom pač vesela, če bom uspela to, kar prikazujem na treningih, tudi prikazati na tekmi, ali pa da bi vsaj mi uspel kdaj pa kdaj zmagati v sezoni, bi bilo že res super. Ali je pomembnejša kolajna na olimpijadi ali mesto na skupnem seštevku? Nisem še čisto se odločila. Dejstvo je, da pač veliki kristalni globus je le veliki kristalni globus, zato ker to pomeni, da si jo pač eno sezono res fenomenalen. Olimpijske igre so pa pač velikrat žal igre na ključi in mrzdaj nekdo pride v spredje, ki do takrat ni bil. Tako da, ampak je pa spet poseben čar med olimpijsko medaljo, sploh jaz se še nimam, tako da verjetno bi me zelo zanimala, ja. Kdaj ste bili na zadnje na odihu in kdaj si ga boste privoščili? V bistvu se ne spomnim, kdaj sem bila na zadnje na odihu. Vem samo, da bo pač po tej sezoni, se pravi aprila, 23 mesecev brez dopusta. Ok, nikaj.